Imeli smo namreč državo, v kateri je bil človek naše največje bogatstvo. In potem smo, na žalost, to državo ukinili in zdaj se igramo nek kapitalizem. Kapitalizem, kjer je dovoljeno vse. Kjer je dovoljeno tudi zaslužnjevati delavce, kjer jim je dovoljeno oduzeti ljudem vse pravice in postaviti tisto najbolj zgodnje služnjelastniško obdobje.